Dober dan. Dobar dan. Začniva s škandalom, ki se je zgodil v prestolnici Republike Slovenije. Namreč Ljubljano je obiskal prvi mož Evropske unije, Tusk, Donald. Sveta. Dobar dan. Začniva s škandalom. Ljubljano je obiskal prvi mož Evropskega sveta, Donald Tusk. Škandal je pa v tem, da sta gostitelj Miro Cerar in gost sklicala tiskovno konferenco, na kateri sta se dala fotografirati, povedala sta nekaj bistroumnih misli o lepotah slovenske nacionalne himne, spregovorila sta o tem, kako naj bo sosed do soseda prijazen in tako naprej. Ko pa so prišla na vrsto novinarska vprašanja, sta povedala, da ne kanita odgovarjati na nič. Ne? Se pravi, imela sta tam vljudnostno izjavo, pretvarjala sta se, da rešujeta prihodnost Evropske unije, vendar to počneta na način, da javnost ne sme zastavljati niti vprašanj, kaj šele pod vprašanj. Kam tole pele, mislim, to izogibanje dialoga z državljankami, državljani, mediji, časopisi, TV kamerami in tako naprej? Pele nikamor in prihaja od nikoder. Problem je, in to v slabem pomenu besede, dejansko, ne, Saša Vidmajer je dober komentar napisala na prvi strani Dela, v trenutku, ko bi morala Evropska unija zaskrbljena komunicirati z javnostjo, animirati ljudi za to, da bi bili bolj privrženi evropske ideje, da bi bolj branili ideale evropske ideje, ne, pridejo politiki ranga Tusk in v bistvu javnosti povejo, da je ne rabijo, ne. Da so jih prišli sami sporočati, da njihovo mnenje pa ne zanima. To je v bistvu sporočilo. Ne? Nečka, mene tako, ne, z ekološkega stališča zadeva moti, ne, strahovito, pa še z marsikakšnega drugega. Ne. Pač, če bi se gospoda odločila, da napišeta komunike in ta komunike pošljata po elektronski pošti in je to to, potem ne bi bilo stroškov z obremenjevanjem prometa, ne bi bilo tam nekih 15 ljudi, ki so se peljali na tiskovno konferenco, ki to ni bila, ne bi bilo onesnaževanja okolice z bencinskimi in drugimi hlapi, dobro, ne, morda se kdo tudi z biciklom pripelil tja, pa ne bi bilo metanja časa v nič. Ne. Tudi z tega vidika, ne, po mojem zadeva popolnoma katastrofalna. Okay, zdaj, če sem pa resen, ne. Imam pa vtis, da na ravni argumentacije nimajo kaj povedati. Ja, na ravni argumentacije je, argumentov je dost. Ja. Argumentacije je tudi za dost in oni mislim, da imajo tudi kaj povedati. Nas je tisto, kar sicer povedo, mare pa glavo. Ne? Recimo v primeru, ko so komunicirali z konkretno Tusk, ne? Z Terezo May, to se pravi s premierko, britansko premierko, in ko je bil Tusku uročen dokument, ki ponazarja pač sprožitev 50. člena, 50. člena in tako tega procesa, ne, so bili zelo relevantni argumenti, a ne, to se pravi namreč, Anglija je izrazila željo, da bi naredili eno, v pogovorih enolončnico, koristi, prihodne koristi združili z pogajanji o cepitvi oziroma o razdružitvi, ne, in tako naprej, in Tusk je zelo jasno povedal ne. Ja. To ni mogoče. Ne? Zakaj ni mogoče? Zato, ker se bomo najprej ločili, potem se bomo pogovarjali o sodelovanju. Ne? Zdaj, če pa imate namen sodelovati, pa noter ustante. Ne? In tako. Skratka, argumenti so bili. Zapovedati je bilo marsikaj. Potem naslednji od argumentov, ki je bil zelo čvrst, je bil ta, ne? Da je, tako kot je poslanec Brok, zelo jasno v mednarodnem tisku povedal, ne gre samo za slovensko novinarsko srednjo, gre za praktično celotno. Ne? Zelo jasno povedal, da Angliji ne bodo dovolili, da bi ločeno čupkala po Evropski uniji, po posameznih državah in vlekla ven voljne za kompromise z njo ali pa z najšipkejše člene. Najšipkejše člene. Ja. Tega ne bodo dovolili, da v nasprotnem primeru, ne, zna Evropska unija tudi obrat metodo nagovarjanja Škotske, pa Severne Irske in očitno tudi Gibraltarja. Ne, in tako naprej. Ta stališča so zelo jasno postavljena in tako naprej. Ne. Zdaj, če
Ampak če bi Tusk, če bi Tusk razumel, ne, da ne komunicira samo s slovensko javnostjo, ne, potem smo lahko užaljeni, ne. Ja. Ne, zdaj, tako, ne, ta Tusko obisk je treba postaviti v kontekst enega prejšnjega obiska, ne, ki se je končal z, začel in končal z dovtipi, ne. Ja. Vmes pa prav tako ni bilo nič, ne. Pravi, to je obisk konkretno tisti Borisa Johnsona, so, ti, Boris, ja, Boris pa, Johnson in Karl Erjavec, ne, sta se pošalila na račun svojih imen. Ne. Karl je prodal šalo, da je njegov, njegovo ime pravzaprav britanskega izvora, Johnsonovo ime je pa pravzaprav slovanskega, morda celo slovenskega izvora. Ne. Sta pa s temi dotipi zadovoljila občinstvo. Pa sta mislila, da sta ga zadovoljila. Ne, jasno je pa pri tem obisku bilo, ne, da je strategija Velike Britanije točno to, kar si ti omenil, ne, pač s pinceto čupkat ven tako voljne države, ki bi zadovoljali njihove interese. Ne. Ja, pa olajšala pogajanja, pa, pa da ne bi komplicirali, pa da bi se o prihodnjih režimih zmenili, še predno smo zmenjeni za preživnino ob razpadu te nesrečne zakonske zveze. Ne? Ja, ker gre za težko materijo, ne, ki je obremenjuje pravzaprav, oziroma polni nesporazume, a ne, napaja nesporazume na vseh straneh. Ne. Tudi v Angliji napaja nesporazume, ne, ker obstaja samo podatek, da, Anglija, da je Anglija dajala 10 milijard evrov letno, ne, v proračunu, ne, kar seveda drži in to je takoj za Nemčijo bi bil največji neto dajalec, to vse spet drži. Ampak javnosti takrat pač niso predstavili, koliko pa nazaj dobijo in koliko jim to koristi, ne, kar bi se pa verjetno desetine milijard letnega jih prihodkov lahko obračunavalo. Ne. In to še vedno, tega še vedno ne počnejo, ker ne komunicirajo s svojo javnostjo pošteno, a ne, in Evropska unija z nekomuniciranjem ravno tako povzroča podobne učinke, ne, da ljudje postajajo nezaupljivi. Konkretno Tusk je Poljak. Ne. Poljaki so bili edini, ki so bili proti njegovi zdajšnji izvolitvi in Poljaki so največji prejemniki dotacij, neto prejemniki in bodo največ izgubili za odhodom Britanije. Ne. In tega ne povedo jasno in glasno. Blizu so pa najbolj, dejansko so bili najbolj naklonjeni Angležem v njihovem nagajanju. Ne. In hkrati v najbolj protibegunsko orientiranje. To so debate, ki morajo biti ta trenutek veljavne. In debata v Sloveniji ta trenutek, recimo, ki umanka, ne, ne vem, je zelo, se pravi, ta nedebata, ne, je zelo tragična, upam, da ne usodna, ne, ampak zdaj se kaže, da bo Evropska unija tam v enih dveh letih razpadla ali pa še prej, ne. Oziroma, da bo popolnoma drugačna. Ne? Mi smo zanč na okrogli mizi poskušali nagovoriti javnost, dajmo začeti o tem govoriti. Ne? Zdaj imamo spet nov sindrom. Ne? Tukaj se izmenjujejo politiki, se izmenjujejo kluke. Ne? Povedal si bil je Johnson, ampak pred tem je bil tudi predsednik Evropske komisije Juncker, pa je bil Tajani, predsednik Evropskega parlamenta. Ne? Za Johnsonom. Za Johnsonom, ne? Za Johnsonom, ja? Ja, ja. V Sloveniji, ne, bilo je veliko visokih in lepih besed o slovenskem teranu. Ne. Novinarji so informirali, da bojo zadevo na novo preučili in tako naprej. To so le prazne besede. Ne. Ta komunikacija ima zdaj, ta nekomunikacija ali pa komunikacija s prezirom ali pa komunikacija z zavlečenjem za nos, ne, zdaj že dobiva pravzaprav sled. Ne, in dajmo se vprašati, ne, kaj pa ti ljudje z nami počnejo vendar, ne? Se to ni korektno. Ne? Kako bomo mi debatirali Evropsko unijo, če so ne vem, dobili beograjski sindrom, ne? Da nam v bistvu samo solijo pamet hkrati, ne? Pa ne sprejemajo nobenih zrn soli. To ni v redu, ne? Res ni v redu, ja. Se s tem strinjam. Prejšnji teden sva omenjala, ne? 50. člen pogodbe, ne? Ki da je bil napisan za to, da se kakšnemu diktatorju dovoli, da ga aktivira zaradi tega, da bi se umaknil iz Evropske unije. Imamo prijateljsko sosedo Madžarsko, ki se zelo vehementno obnaša do recimo vprašanj svobode tiska, česar se tudi zastavljajo vprašanja, ali v to konfiguracijo, civilizacijsko konfiguracijo Madžarska še sodi. Tam ni
domislice, da bi aktivirali 50. člen pa zapustili Evropsko unijo? V Guardianu sem prebral te dni, pa, ja, te dni članek enega profesorja. Če sem prav razbral, je povedal, da je prišel sem na univerzo, oziroma na neko visokošolsko institucijo, ki jo financira Soros. Učit deloma tudi zato, ker je imel svojega partnerja iz Slovaške in tako naprej, saj tako je nekako napisal. Ne. In postavil zdaj direktno tezo, da bi moral izgnati, tako rekoč, Mačarsko iz Evropske unije, ki nima več kaj tam iskati. Da gre Orban tako daleč, ne, da uničuje že svobodo akademskega prostora, svobodo medijskega prostora in vse te stvari. Ne. Danes sem bral že o Le Monde nekaj podobnega. Ne. Očitno se temperatura okrog Mačarske viša in se tekočina gusti. Ne. In zdaj oni, čeprav razumem, Mačarska pa kupuje na naš drugi tir, ne, ali kako že. Lej, ne, Mačarska se oklaplja v finančno konstrukcijo drugega tira, ja. Ker je pa bolj zanimivo, ne, se oklaplja tudi v finančno konstrukcijo televizijske postaje, ki je pred časom postavila opozicijska stranka SDS. Tako je, ne. Ne, in je Siol.net pred dnevi po branju delniških knjig ugotovil, ne, da je grupacija treh podjetij, ki so medijskih podjetij, ki so blizu Orbanu, ne, investirala nekaj 100.000 evrov v projekt, kaj je Nova 24 ur, ne, ja. Zdaj ima Nova 24, ne, ker je ker je tak pomenljiv signal, ne, da pravzaprav mačarski Fides vidi nek strateški interes za investicijo v oblikovanje in preoblikovanje slovenskega javnega mnenja. Je izredno interesantno, kako se nacionalizmi internacionalno strateško obnašajo. Ne. To je en lep primer. Ne. Pa je nacionalizem, pa bi rekel, da bomo se zaprli za lastne meje. Ne, ekspandirajo v bistvu svojo ideologijo navzven, se povezujejo z drugimi v neko internacionalno. Mislim, jaz bom zelo pozorno opazoval stranko, ki je ustanovil zdaj God, ne, Bog, ne, to se pravi tisto za otroke. Ne. Da. Mislim, to je samo po sebi se mi zdi neka grozljiva katastrofa, da v politiko pripelješ Boga. To je, mislim, to je pa res Dark Ages. Ne. Ampak, take stranke, ki se sklicujejo na tak način, na pravice staršev, govorim starih staršev, da bo na troke specificiral, bi rekel, v redu, to je pač nastali iz neke spontane inicijative, ki jo je Primc, ne, Aleš Primc? Ne? Aleš Primc. Ja, v redu, ki jo je v Sloveniji pač prodajal, se je obnesla. Je a si rekel imel, Primc? Primca. Primca je, ja. Ampak zdaj, kolikor slišam mimo bežno, nisem se s tem ukvarjal, pa bi bilo mogoče dobro, da bi se, ne, da gre za kar mednarodni trend, ne? Da se po raznih državah evropskih na popolnoma enak način, a veš, koalirajo oziroma delajo enake stranke z enakimi izhodišči, programi in tako naprej, ne? Kar napeljuje k temu, ne? Da se neke ideološke teme in da se neke ideološke deležka okolja obnašajo že internacionalno. Ne? Se delajo neke. To je precej dialektičnega uma potrebno imeti v glavi, da razumeš internacionalizacijo nacionalistov. Ali pa čist preprosto teorijo zarote. Se konec koncev, veš, če prihajamo zdaj v Putin to igro. Putin pa Marine Le Pen. Tako, ne, če prihajamo v igro iz desne, a ne, potem teorije zarote vendar funkcionirajo in so tudi na nek način sledljive. Ne. Zdaj, jaz ne vem, jaz ne bi zdaj rad trditve postavil, jaz Primcu ne bi rad krivice naredil. Ampak to, kar gledam, ne, začel si za Soros, ne za Soros, pardon, za Novo 24 pa za Fidesov, ne, zato sem to asociacijo dobil, ampak dejansko, to je zdaj moj, ne, prvi tak utrinek, ki sem ga nekak, ta teden mi je nekak flash, sem dobil tak flash, ne. O tem bomo morali, to bomo morali pozorno gledati, o tem bomo morali razpravljati. Gre pa samo še za en moment, ali ne vem, če je to že dokaz, mislim, da to še ni dokaz, ampak za en moment več, ki pa dokazuje, kako pomembna je razprava v naši demokraciji in to in širši. Ne? In recimo Evropska unija, taka kot smo jo imeli, z vrednotami, kakršna je bila, končni fazi en zelo lep garant,
da smo imeli neko, nek tip demokracije, ki je humanistično veljaven. Ne? In to, da birokrati postajajo sami sebi všeč, sami sebi zadostni in v kriznih časih se obnašajo lenobno in pa ne inovativno, je zelo slaba novica. Ne? Zakaj te pa to čudi? Zaradi tega, ker bi hotel biti glede tega saj še majhen, naiven pa mali idealista, ne? Ker verjamem v evropski projekt. Ne? Mogoče se pa samo hočem slepiti. Mimo institucij se ne da živeti, ne? Ne, mislim pa tako, veš, pod črto, ne, če pogledaš, ne, ta evropski projekt, kakršen koli je, ne, ja, je z določenimi nesrečnimi dogodki, ne, vendarle na ta konc sveta prinesel 70 let miru. Ne. Tok časa tlele ni bilo nikdar točno miru. To, ne. Ne. Točno Dabar, to. Ne, smo imeli In to je že vredno razmisliti. Nesrečno epizodo s slovensko vojno. Ne? Ja. Tam so medijatori kar opravili svoj del, čisto v redu. Ne? Je trajalo 10 dni. Ne? In skrpali novo Evropo, če smo čisto natočni. Potem so bili manj uspešni pri hrvaškem primeru, popolnoma neuspešni pri bosanskem primeru, dokler se ni ameriška administracija vklopila v reševanje zadeve in ga pač pripeljala do konca tudi z Daytonskim sporazumom. Ne? Ampak, ne, zdaj, če te neprijetnosti nekako na silo pozabimo, ne? Aber, ne, lahko rečemo, je bilo tle le 70 let miru. Ne? Tok časa od rimskega imperija naprej tle ni bilo miru. Ne? Med drugim, ne, oziroma zagotovo, ne, je ta evropski projekt temu botroval v veliki meri. Ne. Brez doma. Ja. Ko se stvar sesipa, ne, se zastavlja vprašanje o preroškosti skladbe meni drage skupine Laibach, ne, uh-huh, ki No, so pred desetletji že rekli, kari amici soldati, in il tempi del pace sono passati. Čas miru se izteka. Ja. Ne? A smo tle? Jaz mislim, da smo. Zdaj sam, kako bomo to handlali, oziroma kako bomo rokovali s tem, je pa zelo pomembno. Ne vem, zdaj, če poskušamo biti samo za minutko hudičeva advokata, ne? Vse, kar našteva Fides, oziroma vse, kar, ne zdaj, naš Fides, Viktor Orban, Fides, ne, je na nek način celo se dobro sliši in ima neke pravilne konotacije. Tudi stvari, a veš, ki jih je Trump izrekel v svojem času, so imeli pozitivne, recimo, da je treba preprečiti pohlepnost Wall Streeta, ne, to se fino da sliši. Ne. In isto se tam sliši, ne, ker če se spomniš... Mislim, tisti... Fides, a veš, Orban je v mu je treba tukaj dati zaslugo, ne, v bitki z kapitalom, Evropsko centralno banko in tako naprej. Ne. Ja, ja. Določene poteze, ne, ki bi jih veljali pozdraviti. Ne. Problem pri teh populistih je to, da znajo pravilne besede govoriti, ampak v napačnih kontekstih. Ne? Ker kontekst tega, kar on pravi, bi moral imeti. Mi moramo okrepiti meščansko družbo ali pa družbo. Ne? Mi moramo ljudem dati socialno dimenzijo. Mi moramo, recimo, predlagamo temeljni univerzalni dohodek. Kapital je treba obdavčiti, zato da ne bo ljudi tlačil. To bi bile pravilne besede, ne? Ki bi in prijele in bile koristne, skratka, ki bi zasledovali humanistične cilje. Zanimivo pa je, da ti populisti vedno zasledujo hkrati, a ne? Drugo obliko, če že ne, internacionalno privatizacije, pa drugo obliko privatizacije, povezujejo se za krogi, ki še bolj ožemajo ljudi in še manj participirajo pri javnem dobrem, uničujejo javno dobro in praviloma uničujejo vedno znanje šolo, univerze in pa zasužnujejo medije. Privatizirajo in zasužnujejo medije. Zato so neke železne zakonitosti, ki najmanj kar je, jih je treba postaviti v debato. Najmanj kar je, v javno debato. Ne? Mislim, to je spet nekaj, kar bi morala nacionalna televizija premišljevati noč in dan, ne? V javnih debatah. Ne? In potem, a veš,
kako ti ne rečem, Evropska unija brez takih debat nima perspektive. Sicer, recimo, če gledaš tudi nemške zasebne televizije, teh debat je kar hočeš, ne? Jih je res veliko in tudi ta tisk v ne vem, Nemčiji, Franciji in tako naprej zelo kvalitetno rezonira te stvari in zelo dobro osvetljuje vse vidike, ljudem ponuja alternative v razmišljanje in tako naprej. Ne? In ni vseeno, kaj se bo zdaj dogajalo, ne, kako bo Evropska unija zaščitila svoje interese nasproti Angliji, Veliki Britaniji, ki se sama utaplja v kontroverznostih. RT je ven prinesel zdaj kontroverznost Gibraltarja, ne, zaradi tega, ker je v bistvu Španija dala jasno vedeti, ne, in seveda potem tudi Tuska, ne, da se o Gibraltarju za Anglijo lahko pogovarjajo samo na ta način, da bosta imela bilateralno ta problem dorečen in rešen Španija in Anglija, ne, da Evropska unija bo upoštevala tak dogovor, ne pa kar nekaj samoumevno, bože Anglija, nek lorta, ne, se je tam oglasil, da bodo tako kot na Falklande v Argentino, da bo med, tako kot je takrat Margaret Thatcher poslala avione dol v Sredozemlje in tako naprej, da bodo bombardirali, da bodo kar, ne vem, zahtevali, ne, to je anahronizem, ne more biti nek Gibraltar angliški, ne, mislim pa je, ne. To je anahronizem ja. Sodobnega, mislim, ja. 200-letnega obdobja, ne, in, a veš, to, ne, kaj dinamizira zdaj Evropsko unijo pa evropsko zadevo, ne, dinamizira to, recimo, da so tiste države, kot so tam, mislim, Irska, potem pa že parlamenti Škotske in tako naprej, ne, ki so na začetku poskušali svojo srečo recimo pri Španiji, ne? Pa Španija rekla, da jim nikdar ne bo dovolila se secesionirati niti z Anglije ven v Evropsko unijo kot samostojne, ne? Države in tako naprej. Ne? In ta teden, če sem prav razumel, no, mogoče sem narobe prebral, mislim, da sem prav prebral, da so to umaknili, ne? Španci in so rekli, tega pogoja ne postavljamo več, zato ker se je na Gibraltarju začel nekaj podobnega. Ne? A veš, ker so Angleži začeli groziti za napadi, ne, na Gibraltar in tako naprej. Ne. Dobro. Skratka, poanta tega, kar smo se zdaj poskušali povedati, ne, pa tega je, dajmo nadaljevati za debato, ne, o Evropski uniji, notranji zadevščini, svobodi tiska, o svobodi in pa seveda o tem, kako bomo to ekonomistično legijo vendar prepojili z nekim znanjem, zatreba. To, kar dela proti Sorošu zdaj Viktor Orban, je simptom širšega dogajanja in širše koalicije. Ne? Tako bo. Tako, kaj Olbek na koncu napisal, kako bodo univerze v Franciji izgledale. Ne? Kako? Ja, preprosto tako, da jih bo Saudska Arabija kupila pa noter islam prepeljala. Zato je on napisal nekaj ironično, mislim, očitno je tudi majhen islamofoben, ne? Ampak če to prevedemo... Mečken, ja. Ampak če pa to prevedemo v neko, ekstrapoliramo v govorico nacionalizma in povezanega z neoliberalizmom, je pa to natančno to, kar se že dogaja v Sloveniji, konc koncev v javnem zdravstvu pa v javnem šolstvu. Ne? Tendenca pograbati vse, sprivatizirati, se postaviti v vrsto, da se izčrpa proračun, vedno znižati, jo funkcionalizirati, ljudi poneumiti in jih imeti za podanike. Hvala lepa.